Torej, prvi Jezusov čudež, birmansko vprašanje. Prvi Jezusov čudež, Kana Galilejska, spremenitev vode v vino. Zdaj, kaj je sporočilo tega dogodka, tega znamenja, tega čudeža? A Jezus hotel povedati, da od zdaj naprej ne bo več mizar, ampak bo postal teolog. Ker samo teologi lahko nekaj tako preprosto, kot je voda, zakomplicirajo do te mere, da te zaboli glava kot od vina. Mogoče hotel Jezus povedati, da moramo tudi mi svoja vodena, prozorna življenja položiti v njegove roke, pustiti, da jih blagoslovi, da postane nekaj okusnega, okolju prijetnega. Ali mogoče enostavno Jezus hotel, da bi se ljudje imeli fajn, da bi nevesta ne jokala, da bi se svadba nadaljevala, da bi se ljudje večkrat napili, ne nujno samo od vina. Zdaj, če mene vprašate, pa tudi če me ne vam povedal, se mi zdi, da je pravilen odgovor skrit vseh teh treh odgovorih. Predvsem pa se mi zdi zelo pomenljivo, da se je Jezus kot Bog prvič razodel na svadbi, v Kani Galilejski na svadbi. Jezus kot Bog se ni razodel prvič kot, ne vem, s kakšnim fenomenalnim čudežem, Lazarjevo obuditev, ne vem, sleporojeni, hromi, ne. Kot Bog se je razodel na svadbi. Ne priličkanju koruze, na svadbi. In se mi zdi, da hoče Jezus povedati točno to. Najprej sem tukaj za vaju, mož in žena. Bodta srečna, vesela, kot sta bila na poročni dan. Zmanjkalo bo razlogov za veselje, zmanjkalo bo vina, ampak jaz sem tukaj. Jaz bom spreminjal vodo v vino. Jaz srečujem toliko parov, ki so zamorjeni, naveličeni, skregani do te mere, da se ločujejo. Prišli so k njemu farizeji, da bi ga preizkušali in so mu rekli, ali je dovoljeno možno s katerega koli vzroka osloviti ženo. Odgovoril je, ali niste brali, da je stvarnik na začetku ustvaril kot moža in ženo. Rekel, zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater, se pridružil svoji ženi in bo sta oba eno meso. Tako nista več dva, ampak eno meso. Ker torej bo vzdužil tega ne človek, ne lečuje. Enkrat sem imel priložnost, da sem na eni poroki rekel da. Pa še nekaj drugih, bolj in manj pomembnih stavkov. Ampak, če sem čisti iskren, moram priznati, da se od te poroke ne spomnim kaj dosti drugega, oziroma se spomnim samih neumnosti. Hočem reči, pozabil sem, o čem je pridigal župnik, sem si pa zapomnil neumnosti, ki jih klatla Matičanka. Ne vem več, kdo vse je bil na poroki, sem si pa zapomnil tiste, ki niso prišli. Pozabil sem, kateri evangelij sva si izbrala, vem pa, da sem se rešil, ko je Melita, moja žena, brala berilo iz Visoke pesmi. Moj ljubi je podoben gazeli ali nagradu jeli. Nisem bil že od nekdaj takole lepo atletsko ustvarjen, je treba kar precej denarja za kitajska. Ampak povezava z gazelo je pa res, da ni brala samo, kako ni ljubi, se pravi, jaz skačem čez vode in preskakuje griče, ampak je brala tudi, moj ljubi spregovori in mi reče, vstani, moja draga, lepotica moja, odpravi se, golubica moja, v skalni toplina. Pokaži mi svojo postavo, daj mi slišati svoj glas, ker tvoj glas je prijeten, tvoja postava prikupna. Moj ljubi je moj in jaz sem njegova, med lilijami pasa. Dedi me kot pečat na svoje srce, kot pečat na svoj lakat. Zakaj močna kako smrt je ljubezen, silna kako podzemlje je ljubezenska strast. Njene strele so ognjene strele Gospodov plana. Velike vode ne morejo pogasiti ljubezni in reke je ne morejo preplaviti. In sem jo gledal, ko je brala, in sem jo poslušal, ko je brala, in sem jo, wow, kako je lepa. In ko ste si rekla za vse dni svojega življenja, sem spet rekel, wow. In se je ta wow v vseh teh letih slišal še večkrat, v raznih časih, krajih, priložnostih, še danes se gleda, kaj slišala. In se človek po vseh teh wowih vpraša, kdaj se je ta wow slišal prvič? Mislim, prvič sploh v zgodovini človeštva. Na prvi strani Svetega pisma beremo, da je Bog ustvaril človeka po svoji podobi, po Božji podobi, moškega in žensko je ustvaril. Adama in Evo. Adama iz plasti zemlje,
zemlje, Evo iz Adamovega rebra. In ko je Adam zagledal Evo, je rekel, to je končno kos iz moje kosti, meso mojega mesa, ta se bo imenovala možine, zakaj je vzeta iz moža, zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater, se pridružil svoji ženi, ko sta pa eno meso. Če zdaj to Adamovo svetopisansko pesnjenje prevedemo en tak sodoben, klen slovenski jezik, bi lahko rekel, da je Adam, ko je prvič videl Evo, rekel, wow! In so to prve besede človeka sploh, v Svetem pismu. In se mi zdi zelo pomenljivo, da Adam svojih prvih besed ni namenil svojemu stvarniku, Bogu, ki ga je ustvaril, zgnetil s svojimi rokami iz prsti zemlje, temu strašnemu, močnemu, groznemu Bogu, ki je ljubezen. Ne. Adam se obrnil k svoji ženi in rekel, wow, kako si lepa. Prve besede človeka v zgodovini, po Svetem pismu. In Bog ni bil hud, zaradi tega še ne. Vsak, ki ljubi iz Boga, ravno Boga pozna, da ne ljubi Boga, nisem poznal, da je Bog je ljubezen. Vem, da apostol Janez, ki je napisal te besede, ni imel v mislih ravno zakonske poročne ljubezni, ampak se sprašujem, a je mar več sort ljubezni, ali je ena sama. In pač ljubimo odnosov primerno. Ljubimo Boga, ljubimo bližnjega do samega sebe, ljubimo zakonca, starše, otroka, z eno samo ljubeznjo, ki ne more biti drugačna kot svobodna, popolna, močna kot smrt, če ne ni ljubezen. Ne pojde na nebeško kraljestvo vsak, ki mi pravi Gospod, Gospod, ampak kdo uresničuje voljo mojega očeta. Kaj pa je očetova volja? Kaj je Božja volja? Če je Bog ljubezen, a je možno, da bi bila njegova volja kar kot drugega kot ljubezen? Se pravi, ne kdo mi pravi Gospod, Gospod, ampak kdo ljubi. Ne kdo zase trdi, da je kristjan, ampak kdo ljubi. Ne kdo od nedelja greje cerkveno klop, ampak kdo ljubi. Ne kdo moli, ampak kdo ljubi. Ampak samo kdo ljubi zares. Iskreno, čisto. Do ljubezni ni zamenjal za prevaro, previda, pa predvsem za goljofijo, za belo. In z ljubeznijo pride tudi spoznanje, pride odgovornost. In zato trdim, da kdor ljubi, kliče Gospodovo ime, Gospod, Gospod. In kdor ljubi, je kristjan. In kdor ljubi, greje v nedelje v cerkveno klop. In kdor ljubi, moli in poje in pleše. Bogu čast, časa pa tudi ko bo trudno. Tale pesem na preprostem slovu. Wow. Že dolgo nisem ti povedal, da te ljubim. Morda zato, ker ponavadi rečem, da te rad imam, a tudi teh besed se pri meni nisi ravno naposlušala. Čeprav pravijo, da govoriti znam, a ti si zame in je zate, ti si vame in je svate. Zakaj smo skupaj, samo Bog ve, a vseeno ti danes ponovno izročam svoje srce. Včasih sem te gledal po noči, ko si spala. Zdelo se mi je, da poleg mene angel spi. Zdaj te gledam, ko zakinkaš na kavču pred televizijo. In iz ust se slina ti cedi. Celo smrčiš včasih, a ti si zame in je zate, ti si vame in je svate. Zakaj so skupaj, samo Bog ve, a vseeno danes ponovno sprejemam svoje srce. Vem, da tole ni niti približek ljubezenske pesmi in vsaka normalna ženska bi bila užaljena. A hvala Bogu, ti nisi normalna. Sicer me nikoli ne bi vzela za moža. A ti si zame in je zate, ti si vame in je svate. Zakaj smo skupaj, samo Bog ve. Njemu sva enkrat za zmeraj dala svoje srce. Ampak življenje ni pesem, življenje ni samo